Bolko živim mnogo let, da bi prišli k vam zapet. Bolko živim mnogo let, da bi prišli k vam zapet. Tri je modri pas za njo, noga kralja iskat grejo. Gašper je zdi naj naprej, kjer naj bolj za cesto vej. Nič nam dal, bomo vam pašička ukral. Bog ne, dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Tri kralje so prišli srečno, svega polno novo leto, pa vesele tri kralje. Gospodarju, gospodinje, vsem, kateri prebivajo pod to hišno številko. Hvala tudi vam, pa še drugo leto naprej. Ja, tamo, jaz se odmislim. Gospodinja, srečno, uspeho, polno novo leto, pa vesele tri kralje. Hvala, no, srečnega pozdrav ga. Hvala, in sveti tri kralje in svetega Antona Pršičkarja. Srečno pozdravo, pa vesele tri kralje. Hvala. Dobro. Srečno pozdravo, vesele tri kralje. Tudi vam, tudi vam. Pozdravljam. Srečno pozdravo, pa vesele tri kralje. Srečno pozdravo, pa vesele tri kralje. Srečno pozdravo. Hvala. Evo. Zdaj sem pa še žena. Zdaj sem pa žena, ajde jim malo lepo piti, daj. Može, dajte vi. Jaz, mi vozimo. Zdaj kako je. Ja, zdaj vse vozite, ne? Ja, kaj če. Ja, ja. Ja, zdaj ste že bolj prijan. Ja, ja. Vozite, pa barko, ne? Barko bomo vse lahko še peljal. Lahko zdaj, Jože. Na zdravje. Na zdravje. Naj živi. Živjo. Gospodar, gaj gospodinu. Zdravje, gospodar. Gospodar na zdravje. No, če on dubo kaj? Ja, meni. Ja. Živjo na zdravje. Na zdravje. Živjo na zdravje. Bom še dva prinesla. Treba če sem ga pol prinesla. Ali je dobro. Na zdravje, gospodarje. No, jo. Ja.
Gospodar, mi imamo navado, da na vrata, na podboj napišemo znamenje treh kraljev, zdaj če lahko. Seveda lahko, normalno se ve, da ste prišli, ne? Je, v redu, pa bomo zdaj to, bom jaz prej napisal, pa... Okay. Bomo vrati. Lepo na zdravje, ajde. Demo. Ja. Živili se, skrivili se, opet poravnali. Leto gospodovo je 2000. Mi pa smo Gašper, Miha in Boltežar. Leto 2015. Evo, tako. Naj vas Bog čuva, vas in vašo družino. Če bo sreča, pa drugo leto spet pridemo. Tako, hvala lepa. Bohlone se pa lepo naprej, noter v guno, da bomo malo... Da se mora dati zdaj. Ja, seveda. Izvolite. Izvolite v kabino. Zgonaj! Zgonaj! Zdaj gremo pa dobro, da skuhljamo pojeti. Zato se pa žihar zahvaljamo. Zdaj se bom zahvalil za prijete darove treh kraljev. Hvala lepa za darilo, kjer ga bi. Prišli k vam zapet, Bog vas živi mnogo let, da bi prišli k vam zapet. Bohlonej, hvala zdravje pa naprej. Zdaj bo si naprej. Zdaj bo si noter, na gorku. Sveti Jože v mesto gre, E tako, Bohlone, 100 krat. Bohlone, najlepaj. Drugo leto se vidimo.